Hej, dragi moji krompirčki, dobrodošli v drugi seriji o raku. Danes bomo govorili o opozorilnih znakih, o tem, kako nas telo opozarja, da nekaj delamo z njim narobe, da živimo napačen življenjski slog, da mogoče jemo napačne stvari, da pijemo napačne stvari, da vdihujemo napačne stvari in kako mi delamo napako s tem, ko telo ignoriramo. Ok, se pravi. Jaz sem vam tako povedala, čisto iz izkušenj z mojimi strankami, ne? Ker delala sem kar s precej strankami, ki so k meni prišle z diagnozo raka, žal že velikokrat obravnavane s kemoterapijo, razno raznimi operacijami v preteklosti in jaz bi vas rada opozorila na stvari, ki sem jih jaz v svoji praksi videla, direktno prek vprašalnikov, s katerimi sem pač preverjala zdravje svojih strank. Rada bi vas opozorila vnaprej na to, kako vas telo lahko opozori, da je nekaj z njim narobe, in rada bi vas naprej opozorila, da tega ne smete ignorirati, oziroma da morate se teh stvari potem začeti, morate se lotevati na pravilen način. Ne na tak način, kot so to naredile moje stranke, ki so potem kasneje dobile diagnozo raka in hude, hude težave. Se pravi, dajmo mi pogledati. Rekli smo, ne, da se pravi, da če se kjerkoli. A ja, pa če še niste videli mojega prejšnjega videa o raku, morate ga prej pogledati, da boste razumeli celo poanto. By the way, kot sem že povedala v prvem videu, to je moje mnenje glede raka, to so stvari, ki sem jih jaz pač raziskvala samostojno. Če imate raka ali karkoli, definitivno se pojdite posvetovati z zdravnikom. Namen tega videa je samo to, da prevzamete nadzor tudi v svoje roke, da svojega zdravja nikomur nikoli ne zaupate slepo, da ne rečete, to je moje telo, delajte z njim, kar hočete. Ne, ker boste trpeli zaradi tega. Tako kot sem trpela jaz, srečna je zaradi raka, in tako kot so trpele moje stranke. In to želim preprečiti. Želim vam pomagati, da prevzamete nadzor nad svojim telesom, in želim vam pomagati, da razmišljate s svojo glavo, ker konec koncev je vaše telo tisto, s katerim boste vi živeli. Z vašim telesom vaš zdravnik ne bo živel. Vaš zdravnik ima 10 minut časa za vas, vi imate pa celo življenje časa za vas. In zato se začnite zanimati zase, ker se noben drug ne bo, če se ne boste vi. Ok, gremo zdaj v video. Skratka, kako vam telo sporoča, da je nekaj narobe? To so vse prekurzorji, bom rekla, raka ali pa drugih kroničnih obolenj. Nihče ne dobi raka, se pravi, nihče ne dobi kronično poškodovanih celic, ki so se razrasle po telesu iz danes na jutri. Nihče. In tudi, če dobi otrok, je imela sigurno njegova mama karkoli prej. Tako da nič ne pride iz zraka, to si zapomnite. In tudi srčno-žilna bolezen ne pride kar iz zraka. Diabetes tipa 1 ne pride iz zraka. Diabetes tipa 2 ne pride iz zraka. Nobena stvar. Zato postanite detektivi za svoje telo. Ok, zdaj vam bom povedala pri mojih strankah, kateri so bili nekateri simptomi, ki sem jih jaz videla, da so vodili do raka. Se pravi, nikoli niso prišle z rakom, edino ena stranka je bila, ki je prišla z rakom, ki ni imela prej nobenih zdravstvenih težav, edini znanilec, da bi mogoče kaj lahko bilo, je bila ful, ful zgodna plešavost. Ta stranka je, mislim, da izgubila lase, to je bil moški, mislim, da je izgubila lase že pri enih 16 letih, drugače ni imel nobenih znamenj na krvi, da je karkoli z njim narobe, nobenega holesterola, nobenega pritiska. Jedel je zelo nezdravo hrano, bom pol kasneje povedala, katera hrana vam poveča možnosti za raka. Se pravi, če bi jaz gledala samo njegovo hrano, bi rekla, ta tip bo nekoč sigurno dobil srčno-žilno bolezen ali raka ali diabetes. In pol je res dobil pač tumor v glavi, ampak ni pa imel drugih znanilcev, kot so jih imele druge stranke. Edino to, da so mu pač odpadli vsi lasje na glavi že pri ne vem katerih letih, no, imel je pa pol noter tumor v glavi. Skratka, nima veze. Hočem samo to povedati. Vedno obstajajo prekurzorji, vedno obstajajo ponavadi opozorila, da nekaj s telesom ni ok. Prvo opozorilo, ki se najbolj pogosto ljudem dogaja, so ponavljajoče se angine, gripe, prehladi in zelo zatečene bezgavke. Pa bom tudi razložila, kaj jaz mislim, da je razlog za to, pa kako jaz vidim vlogo bezgavk, pa teh zadev in boste lahko itak še sami spodaj vam bom dala linke, kaj lahko raziščete, katere videe si lahko pogledate, zato da boste sami naredili raziskavo. Jaz hočem, da sami naredite raziskavo, ok? To je samo moje razmišljanje, moje mnenje. Torej, opozorila. Eno opozorilo je, da imate vi zatečene bezgavke. Prvo poglejmo, kaj bezgavke sploh so. Bezgavke v bistvu imamo mi po celem telesu, nimamo jih samo tle, imamo jih tudi pod pazduho, imamo jih v dimljah, skratka, kar veliko jih je
v celotnem tem delu telesa, od glave do dimelj, tle, ki je največ notranjih organov, tle je polokol tudi največ bezgavk. In jaz bezgavke vidim kot septične tanke telesa, se pravi, vam bom razložila, kaj je fora. Vaše telo vsakodnevno konzumira, uporablja in se proba čistiti. In tako je, vi imate ledvica, ki so v bistvu, bom rekla, eden glavnih izločevalnih organov za celični odpad. Se pravi, ledvica si vi predstavljate kot čistilne, velike čistilne naprave za celo vaše telo. In težava je v tem, da kot vse čistilne naprave, imajo tudi ledvice omejeno kapaciteto svojega nivoja tolerance. Tako bom temu po kmečko rekla, Prvi problem je v tem, da naša ledvica zelo dolgo lahko tolerirajo zelo velike zlorabe. Ker, dajmo se sprijazniti s tem, ljudje smo zelo vzdržljiva bitja. In mi lahko 10, 20, 30, 40 let vase mečemo, vdihujemo, kadimo, pijemo razno razne stvari in bojo naša ledvica to nekako še prenašala. Ampak težava je v tem, da vse, kar ledvica ne prenašajo, oziroma ko vi postopno uničujete svojo funkcijo ledvic, oziroma ko vi postopno obremenjujete svoje ledvice do mere tega, da ne zdržijo več, vi postopno s tem uničujete tudi sebe. In bom povedala čisto na takem enostavnem primeru, da si boste lažje predstavljali. Obremenjevanje ledvic z odvečnim odpadkom je podobno, kot da bi vi komunalcem, ko jim dajete kanto, katero morajo nesti, da bi jim vi dali vedno zraven še kakšno vrečko ekstra. Mogoče prvič bojo nesli, mogoče drugič bojo tudi nesli. Tretjič si bojo mislili, ko te šiša, ne bom ti več nosil teh stvari, In tako nekako, seveda ni to čistko, ampak tako nekako delujejo naše ledvice. Imajo določeno svojo mejo. In problem je v tem, da ko so ledvica preobremenjena, potem v bistvu ta odpadek, ki bi ga one mogle prefiltrirati, zrihtati ali karkoli, začne obremenjevati naše telo. Ampak naše telo ima dosti veliko, bom rekla, zaščitnih faktorjev, ki poskrbijo za to, da direktno ta odpadek, ker odpadek ni neka stvar, ki bi jo hoteli vi v telesu zadrževati, da ta odpadek minimalno ogrozi vitalna tkiva, organe, kot so, ne vem, srce, črevesje, karkoli. Zato imamo mi pač v telesu rezervne, bom rekla, septične tanke in rezervno ledvico, to je kožo, preko katerega telo želi ta backup oziroma te strupe, ki jih ledvica ne morejo izločiti, jih želi on poriniti tam ven skozi. Zaradi tega v primeru, ko vi zabašete telo s prevečimi količinami, s prevelikimi količinami odpadkov, takrat vam zatečejo bezgavke in začne se nekaj podobnega, kot mi rečemo, prehlad, gripa ali kaj podobnega. In drugo, kar se takrat naredi, je to, da vaše telo dvigne telesno temperaturo, dvigne vašo vročino, zato da bi se vi potili. Ker telo v bistvu s potenjem lahko ven strupe spravi. In se pravi, in tudi, bomo rekla, določene patogene ubija ali karkoli, ampak poanta je v tem, telo ima mehanizme, da se očisti tudi, kadar so ti sistemi klasični preobremenjeni. In zato telo takrat, zatečejo vam bezgavke, noter se naberejo bakterije, gnoj, in te stvari želijo pomagati vam, da predelajo ta odpadek, ki se ni mogel normalno izločiti preko vašega urina, Želijo to predelati, želijo to rešiti in vi pač takrat tudi skašljujete gnoj, teče vam iz povsod ven, iz ušes, iz nosa in iz vseh teh stvari in potite se oziroma in dvigne se vam vročina. Ampak največja napaka, ki jo jaz vidim, da ljudje naredimo v tem trenutku, je prvič to. Ko se nam to dogaja redno in tudi pri otrocih, ko se dogajajo redno vnetja ušes, ko se redno dogajajo zatečeni mandlji, največja napaka je, da peljemo otroka k zdravniku in mu damo zdravila. Namesto da bi se vprašali, zakaj hudiča moj tamal vsak teden ima neke težave. Nikoli ne pomislimo, da bi rekli, okej, zakaj ima on nonstop točo, zakaj se njemu nonstop nekaj v telesu dogaja, kaj on noter daje. Nikoli ne pogledamo na krožnik, nikoli ne pogledamo v kozarec. Vedno, ali pa nikoli ne pogledamo, je kakšna plesen pri nas doma, da jo vdihujemo. Ne. Mi rečemo, to je bolezen, otrok je zbolel, nekaj je narobe, ker se dviga temperatura. Gremo k zdravniku in potem kaj jim predpiše? Predpiše nekaj za zbijanje temperature in predpiše nekaj za ubijanje bakterij v limfnih vozličjih ali pa v črevesju ali kjerkoli.
Ampak kaj s tem naredimo? Mi s tem zatremo to, kar je telo želelo narediti, zato da se znebi tizga, kar ni moglo iti pač preko navadnih kanalov ven. Mi ubijamo agente, ki poskušajo rešiti situacijo, ki smo jo sami povzročili. In potem pač znižamo temperaturo, se pravi, onemogočimo telesu, da se spuca preko kože, onemogočimo telesu, da se poti, onemogočimo mikroorganizmom, da v noter v limfnih vozličih predelajo te odpadke. In uganite, kaj se zgodi. Odpadki ostanejo v vas. In tega ljudje ne naredijo samo enkrat. Tako vam bom rekla, če je življenje ogroženo, če boste vi zaradi gnoja, ker imate to gnoja v grlu ali karkoli, če boste zato umrli, pol valjda da vzamete antibiotik. Ampak jaz ne govorim tega, jaz govorim to, da mi že v štartu zafrknemo. Mi že v štartu, ko je, ne vem, vročina 38, 39, pa to ni nič od vročine. Jaz imam vedno, kadar imam vročino, imam 39 v 40, pa nikoli ne vzamem lekadola in ga ne rabim. Samo pač menjam majce, hidriram se, pijem ful vode in sem v treh dneh v redu. In nimam pol več vročine, ker je moje telo dalo to čez. In tudi, ker sem bila manjša, nisem vzemala lekadolo. Mislim pač, ja, če mi jih ni mami dala, mislim, pri nas nismo to hotel tega imati, ampak še vsem sem jih pol dala, ne. A hočem vam to povedati, namesto, da bi se ukvarjali z vzroki, mi probamo tretirati posledice vzrokov. Mi probamo zatreti odziv telesa. A se vam ne zdi to tako čuden? A se vam ne zdi čuden, da vaš otrok vsak teden zboli? Vi pa sam zatirate, zatirate, pa on spet zboleva. Pa ima pa ogromne bezgavke in nikakor ne grejo dol, pa ima pa bezgavke ven vzamejo. A se vam ne zdi to čuden? A se vam ne zdi čuden, da imamo mi nekaj v telesu, kar zateka kot nek obrambni mehanizem in mi, naša rešitev, naše medicine je to, ja, imate velike bezgavke, dajmo jih pa ven. A se vam ne zdi logično, da če smo se mi razvijali milijone let, da se je če se je naše telo razvijalo milijone let in ima slepič in ima žolč in ima srce in ima pljuča in vse, ima to z razlogom not. To ni okras. Jajčniki, testisi, to ni okras. To so bistveni elementi telesa in ne moreš kar ven tega vzemati. Ti moraš se vprašati, zakaj hudiča se je ta stvar unela? Zakaj hudiča je ta stvar povečana? Zakaj hudiča jaz vsak teden imam vročino? Zakaj, zakaj, zakaj? Tega ni. Mi nimamo zakaj. Mi smo samo pohlevni. Mi sem gremo, to imam, boli me, dejte doktor neki, da me je nehal boleti. Ne, poglej, zakaj te boli, poglej, kaj si delal. Tega ben ne dela. In to je pač problem, največji problem naše družbe je, da namesto, da bi bolečina bila naš znanilec za to, da se zbudimo, da nekaj naredimo, ne. Mi bomo toliko časa zatirali bolečino, ne, odstranjevali vse možne organe iz sebe, da potem bomo res na jene. In to sem jaz videla pri vseh mojih strankah, ki so imele raka. Vedno so v njih znanilci. Vedno so bile. Vam povem, kaj sem jaz opazila pri ljudeh, ki so prišli hmen, pa so imele raka kasnej, ne, ki so prišli pri 30-ih, 40-ih. Vnetja mehurja, ledvična bolezava, vnetja grla, angine, gripe, prehladi, vročine, zatrte z antibiotiki. Kaj so še imeli? Vaginalna vnetja, vnetja ušes, kalcinacije sklepov, artritisi, razno razne stvari. Se pravi, to ni prišlo, nič ni prišlo iz zraka. Vse stvari so se že prej naznanjevale. Ampak ena zanimivost, vsi ljudje, ki so prišli k meni, noben od njih, oziroma redko kateri od njih, so karkoli v tej smeri, kot sem jaz spreminjal prehrano, ali pa karkoli tazga, na kar so imeli sami vpliv. Vse, kar so oni naredili, so bili medicinski postopki odstranjevanja organov, odstranjevanja žlez, odstranjevanja mandljev. Nikoli se niso upoglabljali v to, zakaj hudiča se meni to dogaja. Zakaj hudiča imam jaz kar vnet mehur non-stop. Noben. Ker jih ni noben o tem učil, ker so bili naučeni, lepo pohlevne očke so bile naučene, da grejo zdravniku vsakič, ki jih kaj boli in da zdravniku reče, boli me, dejte mi nekaj, da me ne bo več bolel. Bolečina je tvoj prijatelj. Bolečina ti pove, da nekaj ni okej. Bolečina ti reče, ustav se. Če te bolijo mišice, k norca, ti pove telo s tem, počivi en dan, bo šel jutri športat.
Če si si zlomil nogo, pa te boli, je to zato, da ne hodiš več po tej nogi nekaj časa, da se poceli. Če imaš vročino, pa nimaš apetita, ali pa te boli grlo in ne moreš govoriti, to je znak, da se uleješ, pij vodo in mir dej. In to je fora. Torej, to so znaki, ki vam nakazujejo, da nekaj ni v redu z vašim telesom. In največja težava je v tem, da večina ljudi te znake zatira oziroma te znake ignorira in potem se te znaki samo stopnjujejo. Iz navadne gripe pride angina, iz angine pride pljučnica in iz pljučnice pride sepsa oziroma zastrupitev lastnega telesa in odpoved ledvic in koma in ne vem, kaj še vse sem jaz videla. Vedno so prekurzori, vedno, ali pa zaprtost. Če je nekdo cel življenje zaprt in ne gre kakat, ma to je 100%, da bo pri 30 letih nekaj imel. Ali raka, ali artritis, ali nekaj. Ker stvari morajo iti ven iz vas, če grejo not v vas. Tako da to je ena stvar, a ne? In to je problem pol, se pravi, ko stvari v vas ostajajo, a ne? Ko imate vi odpadek v sebi, celični odpadek, črevesni odpadek, je ta odpadek, kaj je to? To so kisline, to so odpadki, so boleči. Predstavljajte si, da imate vi dojenčka, ki se je pokakal v plenico in vi te plenice niste menjali. Niste je menjali 3 dni, niste je menjali en teden, en mesec, en let, 10 let. Predstavljajte si človek, ki ima raka, je človek, ki v bistvu te notranje plenice ni zamenjal 10-20 let. A veste, kaj bi se z otrokovo ritko naredili, če 20 let vi ne bi zamenjali njegove plenice? No, se pa bi zrasel, ampak hoče vam to reči. Prvo bi se unele njegove celice, potem, ko bi non-stop plavale v tem dreku, bi se degenerirale, bi postale rakave. In to je to. In če vi hočete preprečiti raka, če hočete preprečiti, da se vam sploh naredi, morate iti nazaj v rikverc za te simptome. Morate se vprašati, kaj hudiča sem jaz jedel, pil, vdihoval, delal, živel na pačen način, da se je meni to naredil. In to morate pol popraviti. In to je fora. Se pravi, poglejte za nazaj svoje sledi in začnete to odpravljati. Evo, na naslednjem videu bomo pa pogledali, katera je tista hrana, kateri so tiste lifestyli, ki povzročajo veliko smeti, ki povzročajo veliko obremenitev na ledvica in boste videli, katere so te stvari in tudi bomo pogledali, kaj je kitajska študija ugotovila glede teh smeti oziroma glede hrane, ki povzroča največ rakov, da boste videli, da je to povezano, to se nisem jaz zmislila, zato da boste razumeli, katera hrana je najbolj povezana s temi stanji, katera hrana najbolj obremenjuje ledvica, tako da prijavite se na kanal, če še niste, če vam je bil video všeč, thumbs up, če vam ni bil všeč, thumbs down, napišite spodaj komentar, vprašanja, karkoli, skratka, se vidimo v naslednjem videu, kjer bomo pogledali, katera prehrana je tista, ki vam najbolj poveča tveganje za raka, za odpoved ledvic in podobne stvari. Čau, čau!